Pozdravljeni v novem letu 2023. Upam, da ste dobro zakorakali v novo leto, da ste zdravi in se še vedno držite novoletnih zaobljub. Iva, ti si si zadala kakšen cilj za leto 2023? Mogoče, da boš delala več nalog? Julija, kaj si hecna? Za pa te veš, kaj to ni možno. Novo leto, stare navade in razvade. In kaj je potem drugače novega? Ta mesec je bilo za nas učence kar napeto. Veliko pisnih in ustnih ocenjevanj, ter tekmovanj. No, pa so že spet počitnice. Ampak zaslužene. In Julija, kaj načrtuješ? Kaj boš počela med počitnicami? Nimam nekih načrtov. Dolgo bom spala, poslušala glasbo, ustvarjala in šla v naravo. Kaj pa za šolo? Se ne boš nič pripravljala in učila? Če pa so počitnice, Iva. Se ti mogoče zdi, da so učitnice? Pa pojdimo po naši stalni rubrikah. Vsi razredi osnovne šole imajo obvezne dneve dejavnosti in sicer športne, kulturne, tehnične in naravoslovne dneve. V redu, Julija, a smo v januarju sploh kaj mi imeli? Mi ne. Učenci 6. razreda pa so imeli kulturni dan v Mariboru. Ugledali so si otroški balet, kekec po motivih, planinske pripovedke Josipa Vanduta in ob skladbah glasbene skupine Katalena. Vabimo vas, da si ogledate prispevek in prisluhnite zapisu, ki ga je pripravila Maruša Juršič. V petek 6.1.2023 smo si šestošolci v SNG Maribor ogledali otroško baletno predstavo z naslovom Kekec. Še preden smo se odpravili v Maribor, pa smo se v šoli pogovorili o bontonu v gledališču. Vožnja z avtobusom je bila kot vedno zelo sproščena. Med vožnjo smo se igrali različne igre. Ko smo prispeli pred SNG Maribor, je tam vladala velika gneča. Potrpežljivo smo počakali, da nam je učiteljica razdelila vstopnice, a to smo si šli poiskat vsak svoj sedež. Predstava je bila zanimiva in smešna. Trajala je 50 minut. Po končani predstavi smo se odpravili nazaj na avtobus in se polni vtisov vrnili nazaj v Ormož. Sledi rubrika Dogajalo se je. V torek, 17. januara, smo za učence 8. in 9. razredov v jedilnici šole imeli tržnico poklicev. Predstavile so se različne srednje šole in dijaške domove. Več o tem lahko izveste v prispevku, ki sta ga pripravili na naš snemalec Patrik Bokša in novinarka Iva Tija Kolarič. Ena izmed pomembnejših aktivnosti je zagotovo tržnica poklicev, ki jo vsako leto že tradicionalno prirejamo v mesecu januarju z namenom, da učencem 8. in 9. razreda ter njihovim staršem približamo programe različnih srednjih šol in možnosti nadaljnega izobraževanja, ter jim s tem olajšamo že omenjeno odločitev. Letos je tržnica poklicev potekala v torek, 17.1.2023 ob 17. uri v jedilnici šole, na njej pa so se na posameznih stojnicah predstavile naslednje srednje šole, dijaški domovi in druge ustanove. V življenju pogosto sprejemamo odločitve, ki so lahko posledica naključij ali pa rezultat sistematičnega razmišljanja in načrtovanja. Med slednje prav gotovo sodi tudi izbira poklica oziroma nadaljnega izobraževanja, kar je najbrž ena izmed najpomembnejših odločitev v življenju. Vsak posameznik namreč želi biti uspešen v času šolanja in kasneje pri upravljanju poklica, zato je pomembno, da ozavešča vedenje o sebi in o sebi veliko razmišlja. V ta namen na šoli v okviru karierne orientacije z učenci izvajamo različne aktivnosti, s pomočjo katerih se seznanjajo z dejavniki poklicnega odločanja. Gimnazija Ormož, Gimnazija Franca Miklošiča Ljutomer, Umetniška gimnazija, smer gledališče in film, program medijski tehnik. Gimnazija Ptuj, Umetniška gimnazija, smer gledališče in film ter likovna smer.
Šola za ekonomijo, turizem in kmetijstvo, Strojna šola Ptuj, Elektro in računalniška šola Ptuj, Srednja gradbena šola in gimnazija Maribor, Prometna šola Maribor, Srednja lesarska in gozdarska šola Maribor, Srednja zdravstvena in kozmetična šola Maribor, Srednja šola za gostinstvo in turizem Radenci, Srednja šola za gostinstvo in turizem Maribor, Izobraževalni center Piramida Maribor, Gimnazija in srednja šola za kemijo in farmacijo Ruše, Dijaški dom Drava Maribor, Karierno središče Ptuj, predstavitev vojaških poklicev. Pozdravljeni, z vami sem Iva Tija in z mano sta Zara in Tena. Kateri razred pa obiskujeta? Osmi. Kakšna so vajdvina pričakovanja danes in zakaj sta sploh tukaj? Da spoznama najin poklic v prihodnosti. Torej, predvidevam, da vidve še ne vesta, kaj bo to v prihodnosti. Ne. Pozdravljeni, s kom sem danes tukaj? Katarina. Dušan. S katerim namenom si tukaj danes, Katarina? Ja, danes sem prišla sem, da bi dobila čim več informacij o srednjih šolah, pa da sem potem lažje odločila, pa da se lahko še lažje odločim, kam bom šla sploh na informativne dneve. Ok, o kateri srednji šoli pa razmišljaš? Odločam se med gimnazijo Ptuj, umetniško smerjo gledališče, ali pa Ljutomer gimnazija, tudi smer gledališče. Ali te je danes katera šola še posebej prepričala? Ja, bolj me je prepričala Ljutomerska gimnazija, ker sem dobila tudi mnenje dijaka, kaj pa mi je najbolj pomembno. Hvala. Katera šola pa je vas danes najbolj prepričala? Mislim, da tudi trenutno Ljutomerska, ja, ker smo dobila boljše informacije z prve roke strani dijaka. Manj informacij smo pa dobila še trenutno na Ptuju, ampak moramo iti na informativni dan, pa bomo potem se lažje, da se lažje ščer odločila. Ok, ali vi svetujete otroku pri izbiri šole ali mu pripustite svojo izbiro? Več ali manj pripuščam svojo izbiro, samo pomaga ni, da bo lažje prišlo do te izbire. Hvala. Pozdravljeni, s kom pa sem sedaj tukaj? Nežo. In z mamo Mojco. Neža, s katerim namenom pa si danes ti tukaj? Danes sem z namenom tukaj pač v bistvu, da pogledam informacije o moji bodoči šoli, srednji šoli ali pa gimnaziji. O kateri srednji šoli pa razmišljaš? Najbolj sem razmišljala za gimnazijo Franca Miklošiča Ljutomer v umetniško smer. Katera šola pa te je torej sedaj najbolj prepričala? Ja, gimnazija Franca Miklošiča. Katera šola pa je danes vas najbolj prepričala? Najbolj prepričala me ni nobena, zato ker izbiro popolnoma prepuščam svoji hčerki. Danes sem hkrati tudi organizatorica tega dogodka, tako da v bistvu podpiram in pozdravljam in se še enkrat zahvaljujem vsem srednjim šolam, ki so se danes odzvale. Hvala. In pa še eno vprašanje za vas, ali svetujete otroku pri izbiri vi ali mu prepuščate svojo pot? Prepuščam svojo pot, vsekakor stojim ob strani in po potrebi svetujem. Ne samo svoji hčerki, ampak kot sem že omenila, letos vsem devetošolcem. Hvala lepa. Pozdravljeni, s kom pa sem sedaj tukaj? Zeleno. In Natalijo. Elena, s katerim namenom pa si ti danes tukaj? Z namenom, da bom vedela, kam naprej se vpisati v šolo. In katera šola te je danes najbolj prepričala? Gimnazija Ormož. Katera šola pa je vas danes najbolj prepričala? Meni je bila, oziroma nisem še uspela biti na teh predstavitvah, tako da se mi zdaj mudi, pa moram hitro iti pogledati. Ali svetujete otroku pri izbiri vi ali mu prepustite svojo izbiro? Moje mnenje je, da otrok mora sam se odločiti pri izbiri poklica, kar že svojima puncama govorim celo osnovno šolo, tako da res sta prepuščene čista svojim odločitvam in svojim interesom. Hvala vama. Da si ogledamo, ker srednja šola bo najboljša za me. Kaj pa vireče? Ja, danes smo prišli prvič na ta informativni dan in pač bomo videli,
da se predstavijo poklici, Nana pa bo se sama odločila. Hvala. Nana, katera šola te pa je do sedaj najbolj prepričala? Ali imaš kake cilje? Trenutno si še ne vem, povedati, katero šolo, ker si še sem šel na oglede. Šol pa, kjera bo me, bo pač prava za mene. Hvala. Nanin oče, katero svetujete otroku vi pri izbiri šole ali mu prepustite svojo izbiro? Ne, v prvi vrsti pač prepuščamo izbiro Nane, ona bo se odločila, kaj bo pač želeni počela, mi pa je pač pomagamo pri svetovanju, pa jo pač malo usmerjamo, ampak v prvi vrsti se ona sama odloča. Hvala vam. Verjamemo, da so naši učenci in njihovi starši pridobili ustrezne informacije in se tako olajšali odločitev o nadaljevanju izobraževanja in mora biti tudi poklica, ki ga bodo z veseljem upravljali. Julija, kaj pa šport? Imamo tam kakšne rezultate? Rezultatov iz tekmovanj še ne, kar pa ne pomeni, da nismo nič športali. V mesecu januaru smo namreč vsi učenci v času ure športa odšli na bližnje drsališče ter uživali v drsanju, svežem zraku in nekoliko drugačni uri športa. Mlajši učenci pa so celi januar hodili na gimnazijski bazen. Pri plavanju jih nismo motili s kamerami, a jih po hodnikih srečujemo, kako prijetno utrujeni se vračajo nazaj v šolo. Še preden pa preidemo na rubriko rezultatov tekmovanj, pa je na vrsti naša eko minuta. Me res zanima, kaj so tokrat pripravili naši šolarji in z učiteljico Urško Stanko. Minilo je kar nekaj časa in nekatera tekmovanja so se zaključila že na državnem nivoju tekmovanja. Sledi rubrika Naši dosežki. Jaka Valpotič in njegova mlajša sestra Nika sta postala prejemnika priznanja na državnem tekmovanju Matemček. Jaka je dosegel zlato priznanje, Nika pa srebrno priznanje. Njuna mentorica je Renata Pučko. Čestitke! Jaka Valpotič, 9B, je na državnem tekmovanju za Proteusovo priznanje iz znanja biologije dosegel zlato priznanje. To je za Jaka že drugo zlato priznanje v tem šolskem letu. Njegova mentorica pri biologiji je učiteljica Andreja Kolar. Iskrene čestitke obema. Peppa, come, George. Let's go outside and play in the snow. Maybe we can go skiing. Maybe ice skating. Yes, skiing. Yes, ice skating. Oh,
Good morning, everybody. Good morning. Good morning. Should I go and play in the snow? I have a great idea. What? Don't you build a snowman? Yes, a snowman. Come, Miss Rabbit, let's go for some coffee. Look, what's coming? Our friends for school are on this bus. It's Jerry Giraffe. And Susie Sheep. And who else? It's Zoe Zebra. What are you doing? Are you playing it snow? Are you going to build a snowman? Yes, we're going to build a snowman. Let's build it together. Yes, let's build a snowman. First, let's make the body. Then we need the head. Then head must be smaller than the body. Yes, body must be smaller. No, George, the head must be smaller. I'm going to put the head on the body. Our snowman needs eyes and buttons. I found something for the eyes and buttons. No one needs a nose. I found a cap for the nose. And I found some sticks for the snowman arms. I've got an idea. Susie, let's go find something in the house. Oh, hi, Peppa. How are you built your snowman? No, not yet. He's cold. We need to find something to keep him warm. Be careful, girls. Don't mess our thing up. Daddy Pig is coming home soon from work. Rebecca, aren't we going home soon? Yes. Okay. Peppa, great. Let's put the hat on the snowman hat. Rebecca, I see you found a scarf to keep the snowman warm. Yes, warm snowman is happy. Where did you get the scarf and the hat? Good afternoon. Children, what are you doing? We built a snowman. This is the best looking snowman I've ever seen. But what's this? Isn't your head, Daddy Pig? And isn't that your scarf? Yes, that's why I've been so cold all day long. We know a song about the snowman. Yes, we all know
Oh, no way. We've learned it in school. Let's sing it together. I like snowman. I like singing. I'm a little snowman. Look at me. These are my boxes. One, two, three. These are my eyes, and this is my nose. I am the father's star. It's false. To bi bilo vse za mesec januar. Pred nami so zimske počitnice, potem pa nas čaka nekoliko daljše obdobje brez počitka. Lepo se imejte in veliko se smejte. In ne pozabite, gledajte nas na KTV Ormož ali YouTube kanalu Ormožanček TV.